edino, kar me pri njemu moti, je, da ga se mi zdi malo vleče v te psihodelične izkušnje. Ne? Ajoaska. Ajoaska in tako naprej. Ja, jaz od tega, se pravi, moja najmočnejša substanca je kava. Ne? Ja, ja, ja. Se narečem, sem parkrat probil tudi travo in tako naprej, ampak ne vem, ni zame, tako kot alkohol ni bil. Ne? Ampak, mogoče lahko tudi o tem, kaj rečeva, ker jaz sem pa tukaj na tej strani, ker mi je glih taka izkušnja, zdaj, ko gledam nazaj, težko je vedeti. Ampak jaz mislim, da ne bi prišel sem, če ne bi imel tiste močne izkušnje. Ne? Ne bi prišlo čez moj ego. Aha, ok. Tako da... Mogoče, no, kar je zelo zanimivo. In en, ki je še, s katerim se pa večinoma ne strinjam, je pa seveda Sam Harris. Ne? Aha. Ja, pa... Pol imam velik tem za pokrit. Ta je pa res, ta je pa prav, bi rekel... Kaj pa, skoraj da recimo, religiozni materialist. Ne? Aha, ja. Ampak on ima zelo recimo močne izkušnje z meditacijo. Ne, ne vem, koliko veš o njegovem backgroundu, vem, v njegovem ozadju. On je na teh silent retreatih, se pravi teh meditacijah v težini, mislim, da je vse skup 7 let preživel. V Tibetu pa v Indiji. Ne? A res? Ja, res. On ima tudi v bistvu zdaj uči, poučuje meditacijo. Žogčen tradicija, to je ta severna Indija, Tibet, ne? Ker se malo razlikuje te to južne. To je pa preseneča, ja, ampak vendar glede na nekatera njegova stališča. Ne? Ja. Tako da jaz bi mogoče ta njegova persona javna nekako zaslovel je s tem ateističnim pogledom na svet in to se zelo dobro mapira z materialističnim pogledom. Ne? Ja. Tako da jaz bi pa mogoče celo malo po dvomu glede tega, da bi on bil totalno materialističen. Ne? Mogoče ne, na vzven ne, želi ne kazati to. Ne? Tako da, težko bi rekel. Ja, zanimivo. Ne? Sej celo, mislim, da imam eno ali dve knjigi njegove doma. Kjer pa? Tako pa, zdaj pa ne vem, se pozabil, ker jih imam toliko. Svobodna volja mogoče? Svobodna volja, ja. Aha. Kako je angliščina? Free will. Ja, free will. Ja. Free will. Pa še ena je... Če mi... Spirituality without religion, to je waking up. To je ta najnovejša. Ja, waking up. Ja. Ja. No, tam razlaga on samo, spiritualno. Čakaj, bom videl. Ne, tukaj nimam literature, ki sem navajal. Ja, ker on tudi se mi zdi nekajkrat citira Richarda Dawkinsa, ne? Ona je dosta prijatelja. Je sta prijatelja, ja. Richard pa je materialist. Ja, on pa je. Ja. Tudi zadnjič je bil na podcastu od Sam Harrisa in ga je Sam Harris probil prepričati v koristnost meditacije in se Richard nikakor ni dal. Tako da mogoče bi ti bilo to zanimivo, ker bi videl dva človeka, kjer imaš mogoče mišljenje, da sta v istem čovnu, ja, glede materializma. Ampak tam se zelo dobro vidi, da se tudi znotraj njih delijo mnenja. Kam moram je, da dobim ta link? Ti bom poslal. Sam super. Harris podcast. Ok, super. Richard Dawkins je bil, mislim, da pred 2 tedni tam. In ga je tudi vodil čez vodeno meditacijo sem. Ne? In potem, to je trajalo, ne vem, 10 minut, malo te principe, kaj slišiš, kaj vidiš, kdo opazuje, a ne? In potem ga je vprašal, kako je bilo in je rekel Dawkins, brez veze. Dolg čas mi je bilo, dobre, to ni zame. To ni, bi rekel, instant izkušnja. Ne? Ja. Tudi, če jaz pomislim, recimo, koliko let sem živel v zmotnem prepričanju, da meditiram, pa pravzaprav tisto, kar sem počel, je bila ena zmes, sej bilo boljše kot nič, ampak ena zmes, ne vem, kontemplacije, vizualizacije, morda tudi malo meditacije, ne? Potem ugotoviš, saj jaz sem ugotovil, da je vendar dobro v neki fazi imeti nekoga, ki te malce vodi. Ne? Jaz sem si pač zbral Kezeleja, milijonih je, celo mogoče zato, ker ga je Marjan dostikrat omenil. Kakšno tradicijo pa on, iz kje izhaja? Integralna meditacija, on pravzaprav izhaja iz Patanjalija, ne? Iz yoga sutre. Pranava, ne? Dobiš svojo, niti ni mantra, no? Neko notranje valovanje, ki sicer v besedo, ampak v besedja, ki nič ne pomeni. Ne, ker vse se dogaja v tišini, ne? Tudi zato mi je nekaj meditacija. Notranje. Notranje, ja. V bistvu bi lahko rekel, da imaš neko notreno mantro, ki ni, ne? Ki je pač pranava, ne? Po Patanjaliju, ampak na nek način je to recimo, on to tako razloži, kot je to neka
duhovna mreža, s katero poloviš v svoji kalni vodi misli, ki se potem usedejo na dno. Ne? In seveda, ko si res popolnoma predan meditaciji, tudi pranava ugasne. Ne? Kaj sem jaz recimo, ko meditiram, si seveda to pranavo začetka ponavljam, ne? In ko je ni več, ko si notri, ko not padeš po domačem povedano, no, takrat je tisti dober občutek. No? In, ja, je, ta pranava se še vedno izvaja v ozadju, samo ti si ločen od tega, ali se tudi to neha izvajati? To seveda ne vemo, ne? Kaj se zelo dogaja, ja, ampak ko se več ne zavedaš, ko ni več na tvojem miselnem zaslonu, ja, je to to. Verjetno pa ja, ker je individualizirana, je v bistvu tudi določena, torej prvič po Jyotišu, z rojstnimi podatki in potem tudi po kratkem, čisto individualnem razgovoru z mojstrom, ne, z njim. Ne, tako da on si je za vsakega vzel enih 5 minut časa, takrat, ko smo bili 3 dni, ne, in jo dobiš. Beseda nima nobenega pomena, mogoče ga ima, ne, ampak recimo jo nima. Tako da vsak nekaj, recimo moj sin še vedno ustraja pri neki svoji varianti. Ki je? In je a je čist njegova ali je ja, zmes, ne. Aha. Torej v bistvu tisto, ki sem jaz pisal v tisti kolumni molitvi in tako naprej, dejansko zmes od Dajerja do Esverana in tako naprej, poteka tudi tiho, ne. Torej ni tista klasična transcendentalna, ja. Dočim Mitrije, ne, torej žena, hčerka, jaz smo pa vsi šli k Kezeluju in se nekako to prijelo. Ja, jaz imam tudi izkušnjo tega mešanja, se pravi, da sem vzel iz ene tradicije nekaj, kar mi je všeč bilo, iz ene nekaj in pa sem neko svojo zmes imel. Ne. Sem pa zelo dober point slišal kontra temu, ki ga pove Esen Gwenka, ne, on je ta učitelj Vipassane, ne, te tradicije, ki je Buda učil. Ne. Naj bi bila najčistejša ta oblika dharma, ne. Ki je Buda direktno učil. In je rekel, da recimo, če si ti kot človek na nekem konju in ti je ta konj všeč, ne? In pride nek drug človek in ti reče, probaj tega drugega konja, ne? Ta konj je ful hiter, ful dober, zmogljiv, ne? Pa ti rečeš, ok, ga bom probal, ampak bom eno nogo imel še na svojem konju, ne? In se bom sprobal tega konja na pol, ne? Da to ni dobra ideja, da je lahko nevarno, ne? Da saj za tisti moment, ko sprobavaš neko novo stvar, da se ji popolnoma prepustiš. Ker če ne jo že lahko malo umažeš z nekimi ostalimi tradicijami. Ne? In se mi je zdel zelo dober point. Ne? Da se prepustiš učitelju popolnoma. Ne? Ja, da ne priješ z nekimi svojimi. Mi, da so pravo, sva šla potem, to je bilo aprila letos, sva šla tudi na nadaljevanje, ne? Kezele to imenuje pospešitev, ubrzavanje, ne? No in tam smo v bistvu to meditacijo, to je pa zelo zanimivo tempo, na Rogli 3 dni, dejansko od jutra do večera smo, on imenuje to runde, ne? Torej začela se v bistvu z pranajamo, pa meditacijo, ne, pravzaprav začelo se je z asanami, tako da ne 20 minut joge, potem pranajama 5 minut, pa 20 minut meditacije, pa potem še tisto, kar oni minuje integracija, to se pol to, pravzaprav se lahko vse v tem pogovarjava. Sej, mi dva že kar snemava. A že kar snemava? Ma ja, dobro, zato, ker je najbolj, po moje, sva dobro začela, pa jaz bom to kar notpustil, če se strinjaš. Ja, super, seveda, ja. Sej, mogoče lahko začneva na točki, da malo poveš o svojem ozadju, ne? Kako si, ti si sicer pravnik po izobrazbi, ne? Kako si, to je zelo neobičajno, po mojem mišljenju, da pade pravnik v te vode, lahko rečeva duhovne vode. Ja, ne? To me zanima, kako si do tega prišel. Pogosto sem slišal od nepravnikov, ko sem povedal, da sem pravnik, približno naslednjo izjavo, ja, sej ni nič narobe, lepo pa tudi ni. Ne? In seveda, če sem potem temu dodal še zlasti na primorskem koncu, da sem Ljubljančan, je bilo približno podobno, ampak potem, ker se pa Ljubljančana tiče, sem pa pač povedal, da imam tudi štajerske korenine, da sem poročen s Primorko in potem so rekli v redu, potem ti bomo dali pa delovno vizo na Črnem Kalu. Ja. Ja, seveda, to je v človeku. Ne. Če se spomnim nazaj, še kot otroka, jaz sem vzgajan v hiši, ki je bila knjižnica. Zanimivo, prav danes je dan splošnih knjižnic. Slišal, da jih je 58 v Sloveniji in med celo četrtina
Slovencev uporablja te knjižnice, da so včlanjeni, kar je kar precej. Ne? No, ampak če se vrnem nazaj, v naši hiši je bilo precej tudi literature, ki bi jo že dan danes lahko, ali pa še dan danes, lahko označili kot duhovna. Namreč knjiga Antona Trstenjaka. Oče je študiral tudi psihologijo in je imel kar nekaj knjig, ki so bile v nekdanjem sistemu skoraj da prepovedane. To so knjige, ki so izhajale pri Mohorjevi založbi in Trstenjak seveda je bil nezaželen za tisti komunistično-socialistični režim, ker je bil zlasti teolog, čeprav je bil tudi psiholog, antropolog, svetovnega kova. Tako kot mnoge so šele njega praktično rehabilitirali in postavili na tisti piedestal, ki mu gre tik pred smrtjo oziroma pred odpotovanjem v onstranstvo. No in sem kot otrok tisto, kar preberal. Torej na eni strani domišljijski svet Karla Maja, torej Vinetu, All Chatterhand, Jules Verne, Pika Nogavička, ki mi je še vedno ena od najljubših knjig. Celo pravim, da bi moral slehernik to Piko Nogavičko ali celo njeno opico, ne, ficko ta negovati v sebi, ga nikoli prav pustiti. No, očitno je bila to lepa popotnica tudi za naprej. In kot tudi kot pravnik, ko sem se odločil pač za ta poklic, poprej zanimivo, me je precej mikalo, da bi postal pomorec, da bi plul, tako da ni čisto naključje, da je moja specializacija mednarodno pomorsko pravo, ampak to dostikrat povem, kako se je zgodilo. Jaz sem se v osnovni šoli v zadnjem razredu, takrat je bila še 8-letka, naskrivaj prijavo na srednjo pomorsko v Piranu. Kako pa to naskrivaj? No, naskrivaj. Psihologina nam je prinesla neke pole, da jih izpolnimo, neke vprašalnike in želela je na podlagi teh vprašalnikov ugotoviti, kam naj kdo gre, kam naj kdo spada, torej popredalčkati nas je želela in ko je ugotovila, da sem se jaz prijavil tja, mislim prijavil, izrazil željo, je poklicala mojega očeta, zgrožena, ne, da nekdo, ki je odličnjak in tak naprej hoče jeti na srednjo šolo, ki ni imela najboljšega slovesa. No in oče me potem precej odločno, bom rekel, nič kaj psihološko prepričal, da ne grem, da so to neke moje romantične fantazije, ampak da še vedno lahko grem na višjo pomorsko po končani gimnaziji, seveda predviden sem bil za Bežigrajsko gimnazijo, tja je hodil oče, tja je hodil stric, pa je imel v bistvu prav. Tako da danes, ko pogledam nazaj, je to res samo imaginarno neka eksotična služba. To je silno trd kruh in slan, ki se ga reže v tem poklicu. No, sam sem pa najdel kompromis in pravo, če človek seveda želi, je silno interdisciplinarno, je seveda del humanistike, je povezano praktično z vsem. In, z moralo, ne? Z moralo, z etiko, s psihologijo, antropologijo, sociologijo, ne nazadnje z nevroznanostjo, pravzaprav čemorkoli, a ne? Če pravo dojemaš tako, jaz ga nikdar in nikoli nisem dojemal paragrafsko, torej se nisem imel in tudi trdim, da nisem zaplankan jurist, ki bi pač samo bral predpise in jih potem suhoparno interpretiral. Ampak tista poglavitna prelomnica, do katere bova prišla, se je zgodila pa potem, ko sem po 5 letih popolnoma nepričakovanega udestovanja v politiki zopet prišel nazaj na fakulteto. Torej, jaz sem v politiko povabljam leta 2004, čez noč, kot minister za transport, ne da bi pripadal komorkoli stranke, ampak so me v bistvu povabili kot recimo strokovnjaka in tedaj mi je celo soproga rekla, da ne moram reči ne, ne? Ker če nekdo opozarja javno, piše, nastavlja zrcalo katerikoli oblasti, kot rečeno, jaz nikoli nisem do takrat pripadal nobeni stranki, potem je seveda tvoja dolžnost, da poprimeš za krmilo, če ti ga prepustijo oziroma če ti ga ponudijo. Minister sem bil slabo leto, potem se mi je pa zgodilo tisto, česar si nikoli nisem nadejal, ne? In zopet smo pri zarečenem kruhu, ki se ga največ poje, torej kandidiral sem
v državni zbor kot poslanec, seveda misleč, da bom potem še naprej v novi vladi v podobni sestavi nadaljeval svoj delom. Kot, to je bilo leta 2004, ampak takrat se je oblast zamenjala in jaz sem pristal v opoziciji. Sicer res kot podpredsednik parlamenta, ampak vendarle. No in sem bil 4 leta v opoziciji, poskušal pač delovati, kolikor se pri nam da v opoziciji, ampak se ne da kaj dosti, ne. Ker vedno tako, seveda ne, pa ne glede na kdo je na oblasti, ali levica, ali desnica, pač opozicija je zaenkrat vsaj v našem sistemu očitno nujno zlo. Ne? A se ne bi strinjala, da je v vsaki stvari potrebna tista drugi pol? Absolutno. Da drži ta pol, da ne gre preveč v ekstreme. Ja, samo, in tako na desni in na levi strani. Mi smo še vedno ujetniki klasičnega dualizma. Ne? Uh-huh. Mi se ne zavedamo, da bi ta dualizem pravzaprav moral biti yin-yang kot celota, da ne bi smel biti aristotelsko izključujoč, ne? Ali-ali, torej eno ali drugo, ne? Zakaj ne bi bil in-in. No in jaz sem si predstavljal politiko in to sem tudi dosti krat javno povedal, pa so me grdo gledali zlasti tako imenovani naši, ne? Zopet naši, vaši, partizani, domobranci, ves čas gre za to izključevanje. Rekel sem pa naslednje, kaj ni država tako kot človeško telo? Ne? Človeško telo za normalno delovanje potrebuje leve in desne okončine, potrebuje pa eno glavo in seveda eno dušo oziroma eno srce. In če bi država tako delovala, bi bilo bistveno manj problemov, več enotnosti, več učinkovitosti, ali pa recimo, da bi uporabila pomorsko logiko, ne? Na ladi je ekipa, ki je na krovu, ne? To so častniki krova, ki se ukvarjajo z navigacijo, in strojniki, tisti, ki so pod palubi. In recimo, da so strojniki tisti, ki so v opoziciji, ne? In nautiki tisti, ki pač so na oblasti. Ampak na ladi, na kraj pameti, ne pade nautikom, da bi recimo v morje vrgli nekoga, ki se pojavi iz strojnice, ampak so del enotne ekipe. Seveda po jutrišnjem pa lahko ta ekipa, ki je v strojnici, postane ekipa na krovu. In to je tisto, no, kar me je motlo in me moti še zdaj. Zato sem se potem po koncu mandata 2008 tudi odločil, da grem nazaj na fakulteto k tistemu, kar naraje počnem, torej poučujem, pišem. No, ampak nisem pa pričakoval, da bom kar naenkrat v precejšnji krizi, skoraj da nekakšni abstinenčni krizi, ki je silno iracionalna, ampak veliko kriz je iracionalnih, namreč čez noč ugasnejo luči, čez noč nisi več na odru, nisi izpostavljen, nisi v medijih, ne dobivaš več vabil, ljudje te pozabijo, vsaj tako ego, občutek, misli, ja. Občutek. In tisto, kar je najbolj iracionalno, je pa naslednje, namreč v politiki je malo kaj lepega, ampak še vedno jo pogrešaš. Mm-hmm. In jaz sem bo takrat seveda doma ravno tako je naneslo, torej oktobra 2008 se je mandat končal in jaz sem mu na fakulteti dogovorjeno, pač, da bom začel zopet predavati z novim letom oziroma z drugim semestrom. In sem bil nekaj časa pač doma, seveda sem hodil v službo, ampak predavanj še ni bilo. Tako da se spomnim, da mi nekoč sin vprašal, ki me vedno znova me je videl, takrat je bil še doma, ne? V trenerki neobritega, večinoma slabe volje, je rekel, oči, kaj bomo mi preživeli zdaj, ko si ti brezposlen, ne, on je mislil, da sem brez službe. Tako je zgledalo. Tako je zgledalo, ja. In dejansko je tako bilo, no in takrat sem začel poglobljeno zopet študirati vse tisto, kar sem že bral v mladosti, torej od Trstenjaka naprej, ampak šlo je za nekaj več tipanje in hkrati sem si beležil svoje ugotovitve, včasih deskriptivne, včasih nekaj novega, no in leta 2010 je tako nastala moja knjižica Nismo rojeni le zase, beležke učenca duhovnosti, ki je proti pričakovanju naletela na zelo pozitivne velik odziv. Uh-huh. In to je bila prva knjiga? Prva takšna. Jaz sem kar nekaj knjig napisal, sem ponosen, seveda večinoma strokovnih, ampak ta je prva, ki je poljudna, ki nima kaj dosti zveze s pravom, čeprav ima, kot sem že prej ugotavljala, ne, pravo je z vsem povezano. Ne.
Jaz mislim, da je vsaka stvar z vsem. Ne? Ker, če bi meni kot, pa nisem ekonomist, ker nisem doštudiral do konca, ampak to je tudi povezano. Ne? Ja, sej, če mi dovoliš, recimo, ja. Ne, bom samo na hitro, če bo koga zanimalo, prebral, o čemer sem pisal. Torej, recimo, pomenek zrcalcem, potem recimo v pameti, modrosti in znanju, sreča kot najvišja vrednotna, velikodušna etika, navodilo za uporabo življenja in tako naprej. Skratka, v dejanju sem tisto, kar so mnogi že prej ugotovili, namreč nekaj razumem šele takrat, ko na glas izrečem oziroma zapišem. Res, da v preteklosti bolj veljalo tisto, da na glas izrečem. Recimo zanimiv podatek je, da je nekaj največjih duhovnih voditeljev vseh časov, recimo Sokrat, potem Konfuci in še mnogi drugi, ne? Ne nazadnje tudi Jezus, Buda, ni pisalo. Torej, zapisovali so misli samo učenci. Niti besede niso zapisali za Jezus, zapravi, da edinka krat, ko je nekaj pisal, je tisto, ko je napisal, ko so žensko hoteli, to je znamenita parabola iz svetega pisma, ko so žensko hoteli kamenjati, čež, da je prešuštovala, potem seveda Jezus izreče znameniti stavek, ne, naj prvi vrže kamen tisti, ki je brez greha. No in medtem, ko se je to dogajalo, je menda nekaj čečkal po pesku. Torej, nekaj je zapisoval v pesek in seveda nihče ne ve, kaj to bilo. Pravijo, da je to edinokrat, ko je pisal. In to je zanimivo. Ampak zdaj drugače. Zdaj mislim, jaz pač delujem tako, da rad pišem. No in to je bila prva ta prelomnica. In seveda, ko sem knjigo promoviral, kot se temu reče po Sloveniji, tu je bila urednica, ki je tudi lastnica Ingrid Celestina z njenim možem, to je v bistvu družinska knjigarna Libris v Kopru, majhna knjigarna, zelo, zelo naklonjena te tematiki, no in smo potovali, koledovali po Sloveniji in takrat se mi odprl en nov svet. Kako so me ljudje čisto drugače dojemali, čeprav seveda mi je pomagala moja prepoznavnost, politika, kar se tega tiče, pomaga, vsi so vedeli, kdo sem in seveda je morda celo večina prišla na predstavitev knjige zaradi Firbca, kot rečemo. Ne? Kaj se pravi, nam bo se pa ta Pavliha, ki je bil ne vem kaj minister in zdaj profesor spet in tako tvezil o duhovnosti. Prva prelomnica. No in druga prelomnica, in to se je kalilo in rojevalo in tako naprej, tudi potem v knjigi 12 pred 12, ki je bolj poglobljena v smislu, da ima tudi ogromno virov literature, da je že taka sociološko, antropološko, interdisciplinarna. Tu recimo v tej knjigi 12 pred 12 želim analizirati, zakaj je človeštvo v takšni krizi in kaj bi ga lahko zdravilo, celo uporabom malo besedne igre, da smo v jetičnem razsulu. Ne? Namreč mnogo ljudi ne ve, da je tuberkuloza še vedno zelo, zelo pogosta bolezen in ogromno ljudi še vedno umre letno, torej več milijonov zaradi tuberkuloze. Pa se jo mogoče mi spominjamo samo še iz tistih časov cukrarne, ko so bili tam naši umetniki, ne? Od recimo Keteja, Murna, tudi Cankar, medaj bo nekaj časa tam. No, ampak odstot ta besedna igra in tu razmišljam, seveda je v spredju duhovnost. No, potem zadnja knjiga Pritisni na tipko človek, gre pa še bolj v to smer, ampak zdaj bo prišla do te zadnje prilomnice, ki pa je res povzročila tisto, kar je Marjan Ogorevc imenoval odskok v višji štuk. Tako mi je napisal, namreč ne vem koliko... Mogoče ta koncept lahko razloživa gledalcem te štuki, ne? Kako ja. On... Ja, seveda, zelo preprosto povedano, sej, te štuki so podobni Maslovi piramidi potreb, ne? Od čisto preživetvenih, klasičnih, od tega, da človek sploh biva, da je, da je kolikor toliko seksualno potešen, tako ne, vedno več, ne? Vedno više in Marjan pravi, da ko si v zgornjih nadstropih ali celo na strehi, potem se ti odpre pogled v celoto, lahko se toliko bolj povežeš,
z tem, kar on pravi Axis Mundi, ne, uh-huh. z ja, svetovno osjo, ne, po naše. To je njegov sicer predelan šamanski koncept. Jaz ne bom trdil, da sem že na strehi. Ne. Morda vse me pa zanima, kako se je to zgodil, ne, ta prva močna izkušnja. Ja, no, to bom povedal, ker zanimivo, ta izkušnja je šele nekaj mesecev stara. Mene so nekateri kolegi že pred parimi leti prepričali, da kandidiram za prosto mesto, ki ne bi se odprlo, torej že lansko leto, na splošnem sodišču Evropske unije v Luksemburgu in po posvetovanju z družino, soprogo in tudi z drugimi sem se odločil, da je pa mogoče zdaj pravi čas, da naredim še neko karierno spremembo. Ne. Seveda je bilo to čisto ego posvetovanje, zelo pragmatično, zelo naravnano na zunanjost, na materialnost, evropski sodniki so sijajno plačani, ampak soprogo nekako so se tolažila, da mandat traja 6 let, gre za Luksemburg, soproga tudi ne bi imela nič proti, da se upokoji predhodno. No in jaz sem kandidiral, bilo je težko, namreč pred nami je zelo zakompliciran postopek izbere kandidatov za mednarodna sodišča, kamor spada tudi evropsko, namreč samo če ne hitro povem, upleteni so ministrstvo za pravosodje, sodni svet, predsednik republike, ki na koncu tudi predlaga državnemu zboru v izvolitev. Skratka, kandidat mora biti izvoljen v državnem zboru z absolutno večino, kar pomeni 46 ali več. No in že takrat sem spoznal, kako me še vedno spremlja senca iz političnega življenja, koliko nenaklonjenih ljudi imam v politiki, tako da tudi brez lobiranja ni šlo, ampak ker sem se že v to podal, so vsi rekli, ja, potem pa tudi lobiraj, predstavlji se, hodi od Poncija do Pilata, kar je pomenilo po poslanskih skupinah v parlamentu. No in potem se je zgodilo tako, da se je predsednik odločil, da bo predlagal do tedanjega sodnika Mira Preka, ki je kandidiral že za tretji mandat, in mene. 2 mesti sta bili prosti, torej njegovo in eno ponovno se je še odprlo. No in potem se je kolegu Preku zgodila afera, če lahko temu rečem, ampak tudi v veliki meri po krivici, tako rekoč na predvečer predstavitvijo v predsedniški palači, so v medijih izbruhnile novice o njegovi domnevni ljubezenski aferi, ampak ne samo aferi, če bila samo ljubezenska afera, sicer to ne sodi po moje v javnost, to je stvar njega, žene in še 2 oseb, ne, ki sta vpleteni v to, ampak obtožen je bil tega, da pač je nasilnost to žensko ravnal, celo je šlo za neko anonimno pričevanje, skratka, zelo, zelo klavrna situacija tik pred glasovanjem v parlamentu. Glasovanje je bilo pa prav na dan žena, no in on ni bil izvoljen. Mene so pa izvolili s 55 glasovi. Seveda sem imel grenek priokus, ker imam gospoda Preka tudi za prijatelja, sva prijatelja. No, ampak nisem vedel, da se seveda tudi zame pripravlja nevihta pred zatišjem. Namreč jaz sem moral potem opraviti še težko zaslišanje pred specializiranim odborom 7 evropskih vrhunskih pravnikov, bivših sodnikov in tako naprej v Bruslu. No in en teden pred tem zaslišanjem v Bruslu, to je bilo v začetku junija, je ta odbor prejel anonimko, pod katero so bili podpisani, torej The Group of EU Citizens, skupina evropskih državljanov, in ta anonimka je navajala celo vrsto laži, klevet, tako zelo preprosto povedano, o čem vse lažem, kar se tiče moje kariere, kako zaradi tega nisem moralno primeren za sodniško. No, no in še posebej so izpostavljali moje udejstvovanje izpred let glede hrvaško-slovenskega obmejnega spora. Moja specializacija, kot rečeno, je mednarodno pomorsko pravo in jaz sem seveda dostikrat tudi precej odločno, nikoli pa ne žaljivo, povedal, kako in kaj je s temi rečmi. Ampak poudarjam, nikoli žaljivo. Če recimo javno poveš, da bi
pač morali v preteklosti prej rešiti problem meja z Republiko Hrvaško, preden bi jo Slovenija spustila v Evropsko unijo, to ni nič žaljivo. To z njene strani poslušamo ves čas. To pač je samo strokovno. Jasno, v idealnih razmerah bi govorili samo o Evropskem morju, vsi bi bili krasni prijatelji, tovariši in tako naprej, ampak to tako ni. Vendar je ta del prava v meni za resnično prijateljstvo in dobre sosedske odnose, potrebuješ vsaj dva. En je premalo. No in tudi to so mi učitali, češ, da Hrvati nikoli ne bodo spoštovali sodb, pod katere bom podpisan tudi jaz. In seveda, takrat, ko sem to anonimko dobil, sem ženi povedal, sem rekel, to je pa konec, intuitivno sem čutil, da je to tak udarec, da bom šel težko prek njega. Jaz sem seveda bil pozvan, da ovržem oziroma da komentiram to anonimko. Mene seveda je silno čudilo, da se tako resen organ, kot je ta tako imenovani odbor 255, s tem sploh ukvarja. Spravo, to je bilo sem pismo poslano anonimno z obtožbami. Z obtožbami. Komentirati je morala tudi naša država, torej konkretno ministrstvo za pravosodje prek naše ambasade, stalnega predstavništva v Bruslu. No in ko sem jaz prišel v Bruslu na to zaslišanje, to popisujem v eseju, torej dvakrat sem pisal o tem, zanimivo. Prvič, nekaj dni potem, ko se mi je to zgodilo, in to je bil esej, kjer sem pač analiziral to svojo kandidaturo, dokaj čustveno, in v tem eseju, ki bo objavljen tudi na Jus Info, mislim, da je naslov anamneza neke kandidature in potem tudi diagnoza in terapija. V tem eseju sem bil tipična žrtev. Saj tako me je opisal Marjan Ogorevc, dober prijatelj in ima absolutno prav. Potem sem pa čutil potrebo in sicer to storil tudi na povabilo urednika najstarejše slovenske revije za književnost in za kulturo, sodobnost, da vendarle po premisleku čez počitnice napišem nekaj drugega, če bom seveda prišel do nekih drugih spoznanj. No in ta novi esej, na katerega sem pa res ponosen, ima pa naslov Kislo grozdje, podlo, zarota ali odrešenje. In tam ugotavljam, ne, pomarjeno, da sem vendarle odrešen, da sem prišel v višji štuk. Zakaj? No, zdaj, če se vrnava nazaj na tisti dan, na tisti zlovešči, pa danes ga niti ne bi smel več imenovati zlovešči 7. juni, namreč, ko sem stopil v ogromno dvorano, to tam popisujem, da moraš si misliti, kako to zgleda, kako da bi prišel sredi Stožic in tam je ena ogromna miza, za katero se verjetno posede 150 ljudi, tam je sedelo 6 članov odbora, eden je manjkal, in 2 strokovna sodelavca in potem na drugi strani dvorane so bili prevajalci. Izkazalo se je, da prevajalce zlasti potrebujejo nekateri člani odbora, čeprav je intervju absolutno dvojezičen. Od kandidata se pričakuje, da tekoče govori francoščino in angleščino. Potem bi se to pričakovalo tudi od članov komisije, ne? Pa ni bilo tako. No, oni so me sprejeli tako sovražno, toliko negativne energije v življenju nisem čutil, kot da bi bil ne na obravnavi, na razglasitvi sodbe. Jaz sem sicer eno uro potem, jaz mislim, da svojo nalogo dobro opravil. Sam bi se ocenil kot profesor za recimo 7, pa glede na to, da sem bil v preteklosti kar vajen 10, ne, to zame zelo slabo, ampak zagotovo se pa ne bi vrgel, no, če sem zelo tako. Ampak očitno jih nisem prepričal, zakaj ne, ker so bili prepričani že vnaprej. A so mogli opredeliti, zakaj so vas... Oni so kasneje, torej meni in državi, konkretno ministrstvo za pravosodje, mislim, da tudi predsedniku republike poslali obrazložitev, ki je na 5 straneh v francoščini. Ena stran so podpisi njihovi, anonimka je omenjena 3-krat ali 4-krat, ta zadnjič samo toliko, da jo ni bilo treba upoštevati, ker so že poprej spoznali, da nisem primeren za to funkcijo. In potem je približno 10 vrstic namenjeno tako imenovani argumentaciji v narekovajih
zakaj nisem primeren za sodniško funkcijo in tam ni nič, ni izpostavljeno nič, kar ne bi znal, samo da enostavno nisem v zadostni meri dokazal, da bi bil sposoben hitro in učinkovito reševati problematiko, ki je na dnevnem redu tega sodišča. Jaz recimo sem za začetek zelo vesel, ker niso izpostavili na primer pomankljivega znanja francoščine. Seveda, francoščina je pri meni še vedno drugi tuji jezik, ne, ali pa tretji, če bi sem upletla tudi poleg angleščine hrvaščino. In nekatere kandidate v preteklosti so zavrnili zaradi pomankljivega znanja francoščine. Meni se to ni zgodilo, tako da sem bil kar vesel, sem rekel, v redu, francoščina ni bil problem, čeprav jo pilim in postaja vedno boljša, ampak je drugega pa tudi ne. To je bila ta obrazložitev. Skratka, ni mi bilo jasno, kako in kaj. Tisto, kar pa morda boli. Mene ne boli več. Jaz se s tem ne ukvarjam, ampak čisto golo pravniško je pa zaskrbljujoče pa naslednje, da se nihče od pristojnih organov niti mediji ni vprašal, kdo je to storil. Torej, z veliko verjetnostjo, če ravno brez dokazov, vse kaže na enega od protikandidatov. In mimo grede, takšna anonimka je tudi kaznivo dejanje, namreč, ko je sramotil mene, je v bistvu sramotil Republiko Slovenijo. To je kaznivo dejanje, samo nekdo bi moral vložiti kazensko vadbo. Jaz seveda nisem, jaz nisem Republika Slovenija. In pa ne vemo zares komu jo vložiti, ne? Tudi to je, tudi to je res. Ampak ta zadeva je zdaj odpeljala in to se mi zdi, da me je res povzdigljeno na en višji nivo. Jasno, v tem eseju, v katerem sem govoril o sodobnosti, tudi opisujem recimo faze žalovanja, v katerih je govorila Ros Kublerjeva že v preteklosti, ne, od seveda jeze, zanikanja, depresije in tako naprej. Ampak to se nam je soprogo zanimivo vse dogajalo poleti. Torej neverjetno hitro. Običajno žalovanje traje najmanj eno leto. Govorimo pač, če zgubimo drago osebo, ampak tudi, če se nam zgodi kaj slabega v življenju. Mi so pa to zelo hitro predelala, bila so predvsej v naravi, ob morju, pogovarjava se in zagotovo, to pa govorim zlasti vsem, ki bi mogoče moja izkušnja lahko pomagala. Sej tudi to je bil razlog, da sem v drugem eseju poskušal pisati, da za kvantni preskok potrebujemo, ne bom rekel nekaj slabega, ne? To je preveč tradicionalno mišljenje, tako malo že skoraj da krščansko ujeto, ne? Samo strpljenjem se pride do boljšega, samo trdo delo obrodi sadove. Ne, ni res, to je bila enostavno preizkušnja. Ja. Ampak včasih je potrebno, zato ker je bolečina toliko močna izkušnja za človeško izkušnjo. Ne? Včasih je potrebna bolečina za ta preskok. Ne? Se bolečina je bila. No, se pravim. Ne? Bolečina je bila nepopisna, ampak hkrati zanimivo. Jaz seveda nisem ni prekinil z meditacijo, z vsem, kar pač počnem, ker delam na sebi, kot se popularno reče. In zanimivo in ohrabrujoče je bilo to, da mi recimo meditacija, ki seveda prinaša duševni mir, ni povzročala preglavic. Torej, niti po samem, že tisti dan, ko sem zvedel, da je odbor sprejel negativno mnenje, in to sem pravzaprav zvedel, še ko so bila soprogo na letališču v Bruslu, sem na letalu brez problema mediteral. Torej, nič ni bilo, pa sem bil seveda, ja, verjetno v eni najtežjih situacij v življenju. Ne? In potem tudi kasneje se to izkazalo za izjemno, da bom uporabil ta pragmatični izraz, koristno. Ne? Čeprav to ni to, ne? To je pač nekaj drugega. In potem je pa nastopilo obdobje signalov, seveda sem dopuščal možnost, da sem jih sam tako interpretiral, ampak signalov, ki so me opozarjali dnevno, da je prav tako. Zopet, ne, star pregovor pravi, da je vsaka reč za nekaj dobra, ampak jaz sem to čutil praktično na vsakem koraku, tudi žena, ne, tudi drugi, da je prav. Jaz ne vem, kaj bi se zgodilo v tem Luksemburgu, če bi tja šla. Lahko nič, ne? Lahko samo to, da bi moral po 15 ur na dan delati, zato da bi imel fenomenalno plačo, ampak kaj, ne? Pa spet bi bila neka mogoče
še težja preizkušnja tam, pa bi bilo tudi ja, to dobro. Skratka, se pravi, kjer okoli smer gremo. Potem, v tem obdobju je nastalo nekaj, po moje, mojih najboljših kolumn, tako so se tudi midva spoznala. Ena od teh je seganje, torej pogled onkraj materialistične paradigme. V tem času me je v svoje okrilje sprejela tako imenovana Galilejeva komisija, ki je poseben projekt zdravniškega in znanstvenega omrežja, ki je bilo ustanovljeno že leta 1973 in vključuje torej celo paleto svetovnih strokovnjakov, tudi Nobelovih nagrajencev, ki se ukvarjajo z vprašanji zavesti. Na to si štejem res v posebno čast. Mislim, da sem celo edini pravnik za enkrat. Zanimivo. Ja, zanimivo. So seveda tudi filozofi, sociologi, ogromno je nevroznanstvenikov, celo nevrokirurgi, fiziki in pravnik sem pa za enkrat verjetno edini. No in to mi je zdaj neverjetni ziv in jasno. Zdaj vem, da je to to, ne. Ja, ja, ja. Moja misija je, da pač učim. Zanimivo. Ves čas karijere, tudi ko sem bil nekaj časa v gospodarstvu, ko sem bil potem v politiki, ta ljubezen do poučevanja ni nikoli zamrla. Torej, to je tisto, kar mi je očitno usvojeno. In drugo je to pisanje. In zdaj, če recimo se vrnem v svojo rano mladost, naprimer tretji, četrti razred osnovne šole, takrat sem začel pisati, takrat sem začel javno nastopati, večno bom hvaležen svoji tedani razredničarki Jožici Zoroji, žal je tudi že ona odpotovala v onstranstvo, ampak nekaj let poprej sva se srečala, ona je bila izjemno ponosna name, ker je tudi potem začela moje knjige brati. Jaz pa seveda nje hvaležen, da me je takrat poslušala, ne? Se, v tem bi se recimo lahko še ure in ure pogovarjala, kako je naš izobraževalni vzgojni sistem v škripcih, ne? Ker se ne zaveda tega, da je pravzaprav vsak otrok talentiran. To je dokazano znanstveno. Ampak potem, če recimo v starosti 7 let vsak otrok talentiran, ko to merijo na koncu srednje šole, ugotovijo, da je samo še 20% ljudi, otrok, z nekim talentom. Seveda to merijo materialisti in tisti. No. Prišel sem še do enega pomembnega spoznanja, ki ga bom zdaj izrekel, pa naj se vsakdo zamisli, namreč nikoli ne smemo svojega poslanstva, kakršnokoli že je, sej, dosti ljudi ga še ne ve, ne? Si star recimo, ne vem, 20 let, 25 let, pa točno ne veš. Ampak intuitivno pa dobivaš sporočila, kam je. Nikoli ne smemo tega poslanstva prilagajati svojim ambicijam. Ego. Obratno mora biti. In to je ego, ja. Obratno bi moralo biti, ne? Vedno naj ambicije, naj ego posluša, da recimo ne klic iz divjine, lahko bi bil tudi klic iz divjine, ampak ta klic vesolja, ali za neko božansko povabilo, kakorkoli to že imenujemo. Ne? In če prisluhnemo sebi, in seveda različne duhovne metode pomagajo, zlasti meditacija, potem bomo hitro ugotovili, po kateri špuri moramo ječe, lahko tako malo šišensko rečem, ne? Ker sem rojen šiškar. Preden sva prižgala mikrofone, sva se pogovarjala o eni knjigi, ki je obema ful ljuba, ne? In to je Michael Singer, Untethered Soul. Ja. A si mogoče bral drugo knjigo od njega, ki je bolj autobiografska? Obe sem prebral, druga seveda... Kako se druga imenuje? Experiment... popotovanje v življenjsko popolnost, če se ne... po slovensko je tako. Ja, po slovensko, ja, se v slovenščini ni, prevoda ni, ne? Ja, ja. Če pogledaš mogoče tisto mojo kolumno, v kateri pišem o razuzdani duši, ne? Namreč, zanimivo je že ta prevod. Pravilen prevod, Untethered Soul, je razuzdana duša, ker zavaja v slovenščini, ker biti razuzdan pomeni, da si malce pregrešen. Se jo niso tako prevedli. Prevedli so jo duša brez spon. Aha, ker vem, ker sem jo za očeta kupil v knjigarni. Obstaja celo slovenski. Ja, ja. Tega nisem vedel. Duša brez spon, Michael Singer. Ja. No, se tako, jaz sem enostavno uporabil izraz razuzdana duša, ampak tudi to ni napačno, kajti če pogledamo v različne slovare, ugotovimo, da razuzdanost pomeni brez ust. Torej, brez spon, brez povodca, brez verik. Ne? Brez omejitev.
Ja, no, in druga knjiga me je mikala. Surrender Experiment je druga knjiga. Tako. Se pravi Surrender. Ta pa ni bila prevedena ali tudi? Verjetno ni bila. Nisem jo še zasledil. Ja, torej eksperiment prepustitve. Ne? Prepustitve. Ja, prepustitve. No, to sem se hotel navezati, kaj si rekel, da poslušanje te notranje intuicije, oziroma ti si opredelil to kot nek klic, lahko rečemo univerzuma, Boga, česarkoli. Ne? Tukaj on v tej knjigi Surrender Experiment zelo dobro ponazori to, kako se je on dokaj mlad začel prepuščati toku življenja. Ne? In ja. Potem ga je to prepelal celo do mesta CEO-ja milijardnega podjetja. Ne? To je nenavadna zgodba, ja. Ampak on sam recimo v različnih videih poudarja, da nikakor ni treba jeti po njegovi poti, pa čeprav se nam njegova pot zdi silno uspešna, privlačna, ja, na nek način sicer radikalna, ne, ampak tako je, vsi imamo prej ko slej v življenju občutek, da bi radi nekam pobegnali. Mimo grede, tudi jaz sem pobegnil doma, ampak res, da samo za en teden. Na svoj, kam pa? Na svoj, v Francijo. V Francijo? Ja, želel sem jeti k stricu v Ameriko. Več stvari se mi je takrat dogodilo pri 18 letih. Uh-huh. Enostavno, bom rekli, adolescentna kriza. Ne? Uh-huh. In sem enostavno popokal šila in kopita, torej en majhen ruzak sem imel in šel na pot in potem... Ampak malo si prišel nazaj. Ja, sem prišel nazaj, celo tako daleč je prišlo, da so me že skoraj da starši iskali z Interpolom, ker seveda sem napisal samo neko pismo, ki bi ga pa lahko glede na mojo poetičnost nekdo interpretiral kot poslovilno pismo. Ne? In potem pač so me s pomočjo mojega prijatelja, ki bo tudi v skrbeh zame, ker nobenemu nisem povedal nič, našli. Ne? Sem bil pri eni prijateljici v Dižonu, že na tem, da mi ona posodi denar, da kupim vzovnico, da seveda dobim tudi vizo za ZDA in grem stric. Vse bi bilo prav zanimivo videti, kaj bi stric naredil na prvi, naslednji avion, bi me posadil in poslal nazaj. Ne? Ja, kaj pa denar za avionsko karto? To si imel vse splaniran? Ne, to bi si sposodil, te prijatelji. Dobar plan. Ampak, ja, ampak če zdaj gledam nazaj, to je bilo točno to. Pač Singer je šel v gost, ne, si je tam zgradil neko kolibo in v tej kolibi od jutra do večera in še bo prej mediteral, v neki fazi seveda se tudi tako pustil, da je skoraj da sheral, ne, skratka je, se je iskal na ta radikalni način, jaz pa očitno že takrat na cesti. Ne. Tako da, ja, v bistvu je bilo malce v stilu filma, mislim, da je bilo naslov Into the Wild. Ne. Uh-huh, uh-huh. Hvala Bogu, se meni ni zgodilo konc, to, kot, pa da ne bo zdaj izdala konca. Ne, za tiste, ki niso gledali film, fenomenalen film. Res je. Kultni v bistvu. Sean Penn režiser. Tako je, Sean Penn. In ja, tako da, če se vrnava nazaj, tega ni treba početi. Ne. Uh-huh. Mir lahko najdemo na drug način, oziroma duhovni preporod. Tisto, kar je mene mogoče na trenutke zmotilo pri Singerju, je, kako neverjetno mu je ta duhovnost ves čas koristila. Ne? Če se spomnava, recimo, kako je, kako sploh ni hotel doktorirati, pa potem postane njegov doktorat bestseller, ne? V bistvu prva knjiga. Potem, kaj še, kako je šel na neki spit, če se prav spomnim, pa tudi, da je samo nekaj minut prelistil knjigo, pa si vse zapomnil, pa mislim, vse da je, mogoče, ne? Da je samo odprl eno stran in je rekel, prebral bom samo to stran. Tako in potem je dobil in, vprašanje ja, točno. Točno tako. Točno ampak to. Vse to, ne, sej, zopet je na delu, prav zanimivo je bilo opozvati mojega, ko sem to knjigo bral, kako se je, torej jaz si ego predstavljam kot skupek podosebnosti, ki so v človekovem podstrešju, mentalnem podstrešju, v nekem razredu. Ne? In ta razred poskuša nadzorovati učitelj, jaz, ki je resnični naš jaz. Torej ta jaz, to smo resnično mi, zavest, kakorkoli imenujemo, self, recimo po angleško, opazuje te podosebnosti, naš um, ne? Ego. No in ena od teh podosebnosti je po moje čisto v sleherniku zelo, zelo glasna, to je zavist. Zavistneš, ne? In takoj se je oglasil, ne? Kako za vraga je temu tako uspelo, meni pa ne gre. Jaz moram pa celo knjigo prebrati. Uspelo napisati lepo, tok lepe stavke ali celo življenje? Kaj, česa točno si bil zavisten? Ja, v bistvu že njegovih študijskih uspehov, ne? Aha. On noče doktorirati,
Ja, pa doktorira in njegova knjiga je svetovna uspešnica oziroma doktorat. Ne? Pa noče pravzaprav doštudirati. Pa noče biti poslovno uspešen. Noče biti poslovno, pa je milijarder. Te, tako, to, ne, tisto. Ampak mogoče ravno zaradi tega, ker se je tako zelo prepustil, zdaj to ugotavljam. Sej, ja. Jaz sem s tem svojim zavisnežom in godrnjavcem in kdorkoli je še v mojem razredu hitro upravo. Ne, in pač poskušal čim bolj utišati. Ampak ja, zanimivo. Tako da, v bistvu je treba obe knjigi prebrati. Ne? Ja. Jaz sem Ante Hazard Soul prebral, potem je zanimivo še to, da mi je to knjigo priporočil moj sin, ki ima 25 let, pa običajno je ravno obratno, ampak zdaj je dokaz, da ker ga tudi njega duhovno zelo zanima, v bistvu smo familiarno zelo duhovni in ogromno beremo in hodimo na razne seminarje in tečaje, no in zdaj vidim, da se je vse skupaj začelo obračati. Ja, zdaj se obračati začeli, v smislu tako, in potem seveda jaz napišem tudi kolumno o tem z tremo, kaj bo sin rekel, ali je tudi on dojemo, ker interpretacija knjige je seveda zelo odvisna od posameznika. Ne? Pa seveda. Rekel, oči fenomenalno, tako moram poslati prijatelju, ki pa njemu to knjigo priporočil in potem se kolo sreče ali duhovnosti vrti naprej. Ampak res, se strinjam s tabo, preko so se pogovarjala, ena najboljših knjig, kar sem jih daj prebral. Torej, mislim, da je vprešen... Eckhart Tolle recimo je eno od teh, ne, The Power of Now. New Earth si prebral? Kjero? New Earth od Eckharta. Ja, tudi, ja. Ja. Meni je bila ta celo, ki se zelo osredotoči na ego. Ja, je ego res. Ego v smislu naše družbe naš, in naš individualno ego. Odlična knjiga, ampak nekako ima prva še vedno prednost. Ne? Mogoče zato, ker je bila prva. Mogoče. Čeprav New World, recimo Benjamin, moj sin, tudi pravi, da mu je druga bolj všeč. Ta, ampak ne nazadnje se zopet, če to predalčkamo, parangiramo, je spet na delu ego. Ja, v bistvu je samo, tako sem mislil, kot mnenje, kaj, katera knjiga je bolj vplivala na posameznika. Ne, ne boljša, slabša, ne, to je težko reči objektivno. Ne? In tukaj, ja. Tukaj bova šla na to objektivnost in materializem in znanstvenost. Ne? Ker mi dva sva, jaz sem prišel v stik s tabo, ker mi je Tjaša poslala članek z naslovom Onkraj materialistične paradigme. Ne? A ona ga je pa dobila verjetno prek Marjena. Ja. Ja, ja, mislim, da ga je videla tam, ga je prebrala in rekla, to moraš prebrati. Ne? Aha. Zakaj je rekla, moraš prebrati, ker je moja zgodba bila taka, jaz mislim, da lahko zelo empatično gledam na ljudi, ki vidijo svet samo materialistično, ker sem jaz bil takšen. Mogoče sem še na momente takšen. Ne? In ko sem preberil to, ne, sem rekel, ja, mogoče to rabimo kot družba. Ne? Sem še jaz tebe vprašal, zdaj, da si zamenjava vlogi, kako, zakaj, zaradi študija, zaradi kakšnega biznisa, ki si ga prej imel, predvidevam ali kako? Ne, zakaj sem bil materialistično usmerjen? Ja. Ali vzgoja enostavno? Jaz sem bil vzgojen v malenkostno krščanskem duhu, sem bil tudi poslan k verouku, potem pa sem v razredu, kjer smo imeli v sedmem razredu Darwina pri biologiji, dobil nek tak... vse se mi je podrlo. No? Vse, kar sem prej slišal v cerkvi, je v bistvu Darwin z logiko in znanostjo negiral. Ne? In potem se mi je tisto vse podrlo. In ne vem, pot življenja me je nekako pelala potem, da sem preberil knjige, ki so zahodnjaške, znanstvene, in znanost mi je bila zelo všeč, potem sem šel na ekonomijo, sem videl, kaj smo znanostjo naredili, znanstvena in industrijska revolucija, kakšno materialistično blaginjo smo si ustvarili v zadnjih In novo religijo. In novo religijo. Tudi, scientizem, ampak, ne? Tako. Pa nimamo v mislih scientološke cerke, ampak recimo v Galilejevi komisiji v tem poročilu prav umenjajo ta scientizem. Tako slepo smo zavarovani v znanost, ki seveda je Zato, v mnogo čem dobra. Deluje, seveda deluje. Ampak ni to vse, kar je. Ampak ne? Ni tako je, točno tako. Sej tukaj morava malo, zato ker tisti, ki poslušajo, ki so recimo mogoče bolj, imajo radi znanost, pa so materialistično usmerjeni, ja ne, lahko to slišijo kot napad na znanost, ne. In tukaj jaz sem vedno zelo previden, pa zelo sem tako negotov, kako naj se tega argumenta lotim, zato ker vem, kaj je zbujal pri meni, ko so duhovneži,
ko sem bil star 16, 17, 18, kaj so v meni zbujali, ne? Mm-hmm. Sem bil tako, pa kako ne vidite, da, so to, da je to larifari, ne? Mi imamo tukaj trdno znanost, to svojimi čutili zaznavam, to lahko dokažemo v laboratoriju, vse ostalo si namišljamo kot ljudje, ne? Mm-hmm. In potem so potrebne izkušnje, osebne izkušnje, da vidiš, in pa statistika meni dosti pomaga, ne? Da rečem, koliko je statistično verjetno, da vse, kar obstaja, jaz zaznavam svojimi čutili. Zelo, zelo malo. Zelo malo, ne? No, to je statistika, ampak izkustvena raven, ne? Se pravi, imamo to prvo raven, ki je intelektualna, imamo pa drugo raven, ki je izkustvena. In to je čist nekaj drugega. In to je eno od ključnih sporočil. Tako. Poročila Galilejeve komisije, namreč to poročilo so predstavili lansko leto na King's College v Londonu in pod to poročilo je podpisana taka pestra paleta strokovnjakov od Nobelovih nagrajencev in znanstvenikov, nevrokirurgov, recimo Eben Alexander je eno teh, ki ima tudi sam zelo globoko obsmrtno izkušnjo in še mnogi drugi. Kot rečeno, pravnik očitno sem zaenkrat samo jaz, ampak še nisem sodeloval pri tem v poročilu, zaenkrat sem sprejet samo kot oni temu rečejo professional member, ne? Čeprav je to mogoče malo preveč visoko leteče, ampak to poročilo izhaja iz ugotovitve, da klasična prevladujoča znanost preveč sloni na predpostavkah, ki pa seveda niso znanstveno dokazane. Vse predpostavke jih je pač treba kot izhodišče vzeti in to seveda še zlasti velja za predpostavko, da je človekova zavest proizvod možganov oziroma proizvod akcij med nevroni elektrokemičnih reakcij. Nobenega dokaza za to ni. In pravijo tako, to je približno tako, kot če bi recimo trdili, da televizija sama proizvaja različne televizijske programe. Uh-huh. Televizija kot aparat. Ali pa recimo, če bi rekli v redu, zrak je predpogoj za letenje ptic in je hkrati tudi letenje samo. Ni res. Uh-huh. Zagotovo drdi predpostavka, da je zrak predpogoj za letenje, pa voda predpogoj za plavanje ali tla recimo za hojo. Ne pomenijo pa te predpostavke že same aktivnosti. In podobno velja pri zavesti, torej sporočilo je, dajmo vsaj toliko priznati, dajmo tudi na podlagi znanstveno dokumentiranih izkušenj, torej omenil sem obsmrtne izkušnje, potem je tukaj še nelokalna percepcija, potem seveda cela vrsta parapsiholoških pojavov. Jasnovidstvo recimo je morda še najmanj sporno, uhum. Ker je bilo že tolikokrat v praksi res 100% izkoriščeno recimo v vojaške namene, uhum. V vohunske namene, uhum. Od ne vem, ameriške vojske, Pentagona, CIA, FBI-ja. A malo kakšen primer, ki nisem seznanjam s tem? Ja, primerov, torej v poročilu so navedene raziskave, uhum. Ki jih je tudi po 50, 100, recimo omenjajo 20 tisoč primerov, za posamezne te, seveda ne z imeni, ne, ker to so raziskave, kjer enostavno iščejo skupne parametre uh-huh. in da je skupni imenovalec takšen, da potem že omogoča neko primerljivost, uh-huh. recimo tudi pri obsmrtnih izkušnjah. No, tu bom pa postregel, ker tu pa ne skrivajo. Eben Alexander je bil do prek njegove hude preizkušnje, oziroma dobre preizkušnje, bo rekla, mislim, da se je zgodila to leta 2009 ali 2010, je bil silno uspešen nevrokirurg, 15 let tudi profesor na Harvardu. Potem pa nekega lepega dne, za katerega se je izkazalo, da je bil zelo grd, zjutraj vstane z hudo omotico in zelo hitro, torej po parih urah, pade v komo. Ker je bil zdravnik, je mu to srečo, da so ga peljali v njegovo bolnico, žena je za njega poskrbela. Bil je 7 dni v komi, kasneje se je skazalo zaradi najhujše oblike meningitisa, zaradi bakterije E. coli, katero je menda staknil nekje na enem potovanju, on je precej potoval kot svetovno znan nevrokirurg.
No in on, ko se zbudi, po 7 dneh, ko možgani niso absolutno nobenih znakov delovanja dajali, priklopljeni bil na vse možne naprave, lahko si predstavljamo, da so za njega skrbeli toliko bolj, ker je bil eden od zdravnikov. Ja. Torej, priklopljen je bil v bistvu samo zaradi želje in upanja svojcev. On se zbudi, nekaj mesecev traja njegovo okrevanje, čeprav je bilo zelo hitro, da se mu povrne govor, da se mu sploh povrne spomini, tako, ampak tistega, kar pa ni pozabil, oziroma edino, kar se spominja, je pa ta izkušnja v teh 7 dneh, ko je popotoval onkraj. Zelo na hitro povedano, to je treba brati. Ne? Začelo se je z resnim člankom, ki je potem sprožil neurje. Mislim, da je bil leta 2012 objavljen v Newsweeku, no in potem na podlagi tega članka izide knjiga z naslovom Proof of Heaven. V slovenščini so jo prevedli kot, mislim, da pot v večnost. Ne? Zelo zanimivo, zakaj se zopet v slovenščini izognemo besedi nebesa. Ne? Mm-hmm. Ali je to res prevajalska svoboda ali kaj drugega v ozadju, ampak kakorkoli že, zelo, zelo šokantno branje strani strokovnjaka, ne, ki jasno je potem spremenil način življenja, posvetuje se samo še temu in se ukvarja z duhovnostjo. Pa je on prej bil, se upravičujem, kaj prekinjam, a je on prej bil materialistično usmerjen? Zagrizen materialist. A res? Zagrizen. On je bil prav tisti materialist, za katerega bi lahko rekli, da je že religiozen, scientološki. Ne? Torej ni govora, da bi karkoli drugega upošteval kot samo tisto, kar je fizično dokazljivo, kar izhaja iz samih možgan. Čeprav se je tudi on zavedal te predpostavke, da ni nobenega dokaza, da je zavest samo goli produkt možganov. Ne? Potem je pa gotovo, ravno na podlagi tega, kar je rekel, če EEG in druge naprave, CT, ne zaznavajo popolnoma nobene aktivnosti, odkot potem ta moj spomin potovanja v, on imenuje, v neko močvaro, deželo, črvo dobesedno in kako ga iz tistega zadušljivega, dušečega blata potem neka sila potegne na plan in potem, zdaj seveda to, kar govorim, zelo ezoterično zveni, ampak tako je. Zveni kot psihedelična izkušnja. Psihedelična na krilih nekega ogromnega metulja v božanski glasbi leti skozi čudovite, prek čudovitih pokrajin do izvora, ne? Do vrat, do tistega, kar on opisuje kot samo neka neskončna ljubezen, večkrat je tudi opomnen, da je ljubljen, da ga ima vesolje, da ga imajo vsi izjemno radi in to ga pravzaprav na koncu tudi privede nazaj. Ker pravi, da je bila izkušnja tako blažena, tako fenomenalna, da se nikoli ne bi vrnil nazaj. Mhm. Ampak mu je bilo sporočeno, da pač še ni čas, da je njegovo poslanstvo drugje in to se je potem dogodi. Torej, na najkrajši, najbolj, mogoče malce banalen način povedano, res svetujem, da si to knjigo preberete, no in na tisto, kar je pa seveda najbolj optimistično in tudi dobrodošlo, pa je, da se ta človek potem z dušo in telesom začne posvečati tem vprašanjem in tudi eno od poglavitnih avtorjev tega poročila Galilejeve komisije, no in izhaja naprej. Vse te izkušnje zbirajo, no mimo grede pred njim Raymond Moody je eden od tistih, ki je nesporno vodilni strokovnjak na področju ob smrtnih izkušenj. Te near death experiences ni nekaj zopet, kar bi bilo samo, ne vem, zdaj pač si padel v neko komo, potem vidiš tunel in na koncu svetlobo in tam te čaka mama, če je slučajno že pokojna ali kdo drug, ne, zelo, zelo banalizirano zoper strani materialističnega sveta. Ne. Gre za izkušnje, kjer je možno izključiti kakršnokoli tudi morbidno aktivnost možganov, ne. Ker pač materialisti skušajo to upravičiti. Ja, morda gre pa za en delček amigdale, ne, to je majhen organ sredi možganov, ki je odgovoren za čustva, pa se tam prebuja ali morda za nek neznan ostvari spomin mogoče. Ja, neokorteksa ali hipotalamus ali hipokampus, lahko bi še naprej secirali možgane. Že. Ampak zakaj potem tega ne moramo meriti, pa drugače lahko vse to zmerimo. Ne? In so te primere. No, to je recimo tisto, kar je dokumentirano. No in končno sporočilo
tega poročila je, zavedajmo, dajmo vsaj toliko možnosti temu nadaljnemu raziskovanju zavesti, da hkrati, da v bistvu dualistično obravnavamo možgane in zavest, ne izključujoče, seveda tudi možgani še vedno upravljajo svojo neprecenljivo funkcijo in so v povezavi z zavestjo. Tu seveda je več teorij o tem, kakšna je povezava. Meni je recimo najbliže teorija filtra, torej da so v bistvu možgani neke vrste filter, ki človeku samo omejeno dozo zavesti, globalne kozmične zavesti dovajajo, zaradi tega, kar enostavno več kot posameznih kapljic človek na tem nivoju, na tej ravni razvoja ni sposoben. Ni sposoben, pa tudi mogoče za namen preživetja organizma ni potrebno. Ne? Tako je. Jaz možgane pa naše zaznavanje gledam kot nek umestnik. Ne? Jaz se sicer ukvarjam z dizajniranjem uporabniških umestnikov, to pomeni tisto, kar vi vidimo na zaslonu. Ne? Se pravi, ko uporabljamo Facebook ali pa mail, je gumb neke barve. Ne? Ta gumb zares ne obstaja. Ne? To je umestnik in mi nikoli ne vidimo, kaj se dogaja zares odzadi. Zato, ker ni potrebno. Za naš, za mene, za uporabnika e-maila je potrebno, da je dosti enostavno poslati mail. Se pravi, imam gumb create new, dam noter prejemnika, dam subject, napišem in pošljem. Ne? In enako se dogaja v naravi. Ne? Zakaj bi mi mogli vse zaznavati, ne? Kot organizem, evolucijsko gledano? Ne? Ja, in tu je morda izziv, o tem pa ne piše Galileo poročilo, ampak morda se bomo o tem v prihodnosti pogovarjali, namreč izziv za umetno inteligenco. Ta trenutek, po moje, imamo samo dve poti. Ali je umetna inteligenca alternativa človeku, kar pomeni, da bo človek prej ko slej odveč, ali je pa komplementarna. In recimo, zelo banalno povedam, seveda, ker nisem strokovnjak na tem področju, da bi z umetno inteligenco lahko pa ta filter v možganih, če že ne odstranili, pa samo bolj sprostili, seveda za upoštevanjem vseh tveganj, čim je umetna inteligenca del človekove zavesti, obstaja seveda nevarnost zlorab, nevarnost hekanja, nevarnost celostnega nadzora. Ne? Lahko samo preverim, če pravilno razumem. Ja. Se pravi, mi bi s pomočjo tehnologije, mi zdaj infrardeče svetlobe mi dva ne zaznavamo z najinimi očmi. In to je tist eden izmed primerov, ki sem rekel. Ja. Ni bilo potrebno za preživetje. Ne? Koliko je še takih svetlob, energiji, zvokov, črna materija, To statistično more se vsak strinjati, da je tega ogromno. Tako, za določenimi tako. Tudi posegi v možgane, ne? Tako, bi lahko zunanimi midva ali notranimi, bi midva to zavest absolutno odprla, razširila. Ja, ampak midva bi zaznavala infrardečo svetlobo, ne bi mogla pa zaznavati nečesa, kar mi še ne vemo, da obstaja znanstveno, zato ker ne bi znala razviti AI-ja, da bi lahko nam pomagal zaznavati to. Mogoče bi šlo pa tam v neki fazi lahko za sodelovanje, za interakcijo umetne inteligence z človekovo zavestjo, ne, nazadnje tudi z možgani. Vedno znova nevroznanstveniki, tudi materialistični znanstveniki poudarjajo, da je tam morda največ 10% človekovih možganih izkoriščenih. Vse ostalo je zaenkrat siva gmota. Ne. Odvisno od motivacij umetne inteligence. Ne? Ja, tako je. Se pravi, kaj je njena motivacija? Da nas pozdigne na nov nivo, ali da gre ona svojo pot, pa mi nismo pomembni? Točno to je pač to. Vprašanje. Recimo, primer za vsakdanjo rabo, tudi za tiste, ki se ne ukvarjajo s temi vprašanji, bodo pa razumeli naslednje. Ne? Predstavljajte si, da pač imamo vladarja, pa si je zelo lahko predstavljati, imamo zelo diktatorsko naravnanega politika, bodi si v ZDA, bodi si v Severni Koreji, ali v Turčiji, ali še kje bliže, ne, ki ima možnost za pritiskom na en rdeč gumb razstreliti cel planet, oziroma povzročiti takšno vojno, po kateri se najverjetneje človeštvo nikoli več ne bo opomoglo. Ne. In zdaj pridružimo te zgodbi umetno inteligenco. Umetna inteligenca lahko prepreči, tudi če bi človek pritisnil na rdeč gumb, se umetna inteligenca sama odloči, ker je tako pametna, a ne,
da bi bilo to preveč škodljivo, preveč samouničujoče za človeško za civilizacijo in tega ne bo omogočila. To je seveda idealen scenarij, tako bi moralo biti. Tako bi mogla biti sprogramirana. Ja, lahko bi se pa zgodilo, da bi ta umetna inteligenca zgubila živce, zdaj namerno banaliziran in rekla, ok, če pa ti ne boš pritisnil na ta gumb, bomo pa mi, ker je konc, je treba nekaj narediti. Ne? Mogoče bi se ona s svojimi parametri odločila, da je bolje za vesolje, da tako človeška je. Vrsta ja. Ne obstaja, ne? Da je preveč trpljenja. Zelo recimo, mogoče. Ne? Lahko bi ampak lahko so se parametri napačni. Ja, lahko so parametri napačni, ampak samo kot ideja. No? Tako da ta filtrna funkcija je na nek način to pojasnuje in zdaj prehaja pa v tisto sfero, s katero se pa jaz čisto poklicno ukvarjam, ne? Namreč jedro prava, celo še posebej, če ga imenujemo naravno pravo, kaj je naravno pravnega tistega v pravu, tisto večnega ali pa saj zelo kaj je dolgo prav? Kaj je prav, zelo dobro. Kaj je dobro? Kaj je dobro? Kaj so res tiste temeljne vrednote, za katere nekdo, recimo nekateri strokovnjaki trdijo, da so celo genetsko pogojene, recimo Jonathan Haidt, ne, govori o tem, da je skrb za človeka nam vrojena. Evolucijsko. Pa se ne vidi evolucijsko, ja. Ali pa recimo vrednota svobode. Zagotovo je, hrepimo k svobodi. Pravi celo, da določena lojalnost. Tudi temeljno poštenje, vse to Jonathan Haidt v eni od svojih knjig argumentira, zelo zanimivo, znanstveno podkrepljeno. Tudi če gledamo recimo kataloge temeljnih zapovedi, recimo zlato pravilo, ga najdemo praktično v vseh religijah, ne samo v krščanstvu, ampak tudi v poročilu Galilejeve komisije je omenjeno, da je zdajšnji nivo etike preveč utemeljen za nekim političnim konsenzom. Ne nazadnje je tudi zlato pravilo, ki ga lepo moj prijatelj dr. Pater Gržan omenja kot zlata vredno pravilo. Ne, ne stori drugemu tistega, česar ne želiš, da bi ti on storil, oziroma pozitivno, ne, vedno naredi drugemu tisto, kar ti hočeš, je lahko tudi včasih krivično. Recimo, uživimo se v vlogo sadista ali pa mazohista, ali pa v celoto. To pravilo je izrazito antropološko, antropocentrično, torej vrti se okoli človeka. Ni bilo mišljeno, da to velja tudi za rastline, za živali, za tisto, kar zaenkrat imenujemo neživi svet, ne? Ampak če, kar nima zavesti. Če je vse energija, kar je pa zopet dokazano s kvantno fiziko, ne? In če je energija, ja, vprašanje, ali ima zavest oziroma ima nekaj drugega, kar sicer mogoče ni ta zavest, kot si jo sami predstavljamo, potem je pa potrebna tudi nadgradna celotnega etičnega moralnega kodeksa, ampak ker človek tega upogleda še nima, tega dostopa nima, torej nimamo še tega interneta z vesoljem, če bi lahko tako rekli, bi nam mogoče ta odprt filter to omogočal. Ne? In to je pa tisto, kar mene silno zanima in priteguje, namreč rad povem tudi v svojem članku, rad se sklicujem na enega zelo vplivnega pa pogosto pozabljenega ameriškega psihologa, to je bil Lawrence Kohlberg, v 20. stoletju je živel, namreč on je zanimivo tudi v dizertaciji že razvil tri ravni moralnega, etičnega razvoja. In sicer predkonvencionalno, konvencionalno, postkonvencionalno, to je potem razdelil na 6 stopenj. Zelo preprosto povedano, da ne bom težil s temi etično-pravnimi zagonetkami. Predkonvencionalna stopnja moralnega zavedanja je, da pač ljudje ravnamo v skladu s pravili, moralnimi, zapisanimi, nenapisanimi, pravnimi, bodi si zaradi strahu, pred kaznovanjem ali zaradi koristoljubja. Ti meni, jaz tebi, quid pro quo. Ne? Torej, zelo banalno, ampak tako pač delujemo. Ne? Potem konvencionalni nivo je tisti, ko gre za neko globje prepričanje, da je spoštovanje pravil dobro za družbo, za družino, v občo korist. No in postkonvencionalno gre pa že za neko univerzalno zavedanje dobrega. Torej, sva že zelo, zelo blizu višji zavesti, ampak Kohlberg gre tedaj, govoriva sredi 20. stoletja še dlje. Omenja 7. stopno, torej to bila mogoče že 4. raven, kozmične
transcendentalne zavesti, seveda hitro pristavi, da nima nobenih empiričnih podatkov za to, ampak to je pa tisto, kar iščemo. Ne? Uh-huh. In prav ta namik, ne, na to transcendentalno zavest, da se zavedava, kako smo, recimo, če zlezava v en atomček v telesu, ne? Če ga pogledava, je takšen kot nogometno igrišče. Ne? Uh-huh. To je dobra primerjava. Namreč, sredi tega igrišča je golf žogica, to je jedro atoma, in potem po obrobju nogometnega igrišča plešejo elektroni. In protoni, ja. Ja, in tako. In vse, no, protoni so pa v bistvu v jedru, ne? Uh-huh. Pa potem kvarki uh-huh. in tako naprej manjšnji deli, v tisti žogici mehni. Ampak uh-huh. kaj je večino tega atoma? Prazen prostor. In celotno vesolje je sestavljeno iz tega, seveda prazen prostor, za katerega je zdaj že jasno, da ni prazen prostor, tako, ja. Ampak temna snov oziroma energija. Uh-huh. In zanimivo, že Tesla je rekel, pa potem tudi Einstein, da ko se bo začela znanost enkrat ukvarjati s tem praznim prostorom oziroma nematerialnim, bo v 10 letih naredila večji napredek kot doslej v celotni zgodovini človeštva. V 10 letih. Ne? Uh-huh. Nekaj malega se znanost pravzaprav že ukvarja. Ne nazadnje, kaj pa je drugega digitalizacija, internet kot poseganje v ta neviden ali pa mrdu prostor. Ne? Če samo ta prostor zaenkrat razumemo, dokler je materializiran. Uh-huh. Tako da tu prihajamo res do tistega, kar potem naredi celo sliko zoba takšno, da ni več izključevanja recimo na naravoslovje, na družboslovje, na humanistiko, na trde, mehke znanosti, ampak vsi smo del enega. Ne? Uh-huh. In to bi, jaz upam, moralo prepričati vsaj na srednji rok tudi moje kolege pravnike, a pa tudi preostale zagrizene družboslovce, ki zelo hitro postanejo alergični, ko se človek pogovarja o teh rečeh, kot se midva. Namreč, to se jim še vedno zdi New Age, to se jim zdi ezoterika, to se jim zdi mogoče celo na trenutke, ne vem, religiozni fanatizem. Ne? Uh-huh. In se je včasih težko pogovarjati, ampak po drugi strani se mi pa zdi, da pa narašča število ljudi, ki pa so širšega duha ne? In so sposobni biti bolj tolerantni. No? Ja, jaz mislim, da je tukaj problem, ker se pogovarjamo o tem. Ne? To je že tukaj prva napaka v celem sistemu, ker ko damo to v besede, a ne, smo dali v materialistični svet. Ne? In te stvari so pa onkraj tega. Ne? Vključujejo tudi to. Ne? In zdaj, dokar se midva samo pogovarjava o tem, ne? To je tisto prej, kar sem opredelil, iskustvena raven. Ne? In moje vprašanje tebi je, a misliš, da je možno z intelektualno ravnjo nekomu z besedami to povedati, ne? Da nima izkušnje? Ja, mogoče je to... Tukaj pišemo kolumne, ja. Pišemo knjige, pogovarjamo se, ne? To je vse na tej domeni. Ne? Mogoče to razlaga, prele sva se pogovarjala o nekaterih torej največjih modrecih človeške zgodovine, ne? Od Bude, Sokrata, Konfucija, Jezusa, pa še kdo bi se našel, tudi Mohamed recimo, ne, ki niso pisali, pa so imeli škarje in platno, kot se temu reče, torej, če že ni bil papir, je bil pa papirus, ali pergament, ali glinaste tablice, ali karkoli že, klinopis, hieroglifi, skratka, imeli so to možnost, pa jo niso izkoristili. Morda ravno zaradi tega. Zdaj razmišljam na glas, ne, ja. Kaj ti verbalizacija... Sem govoril pa so. Ja, govoril pa so. Ampak mogoče je govor tudi omeni, mislim, da je bil Konfucij tisti, ki je rekel, da ne želi pisati, ker potem zapisana beseda zgubi žar, zgubi tisto toplino. Danes bi rekli mogoče vse tisto retorično, ker beseda nima več. Ne? In zopet se spomnim Singerja, ko lepo pravi, kako je človeški um naravnan k verbaliziranju realnosti. Ne? V bistvu mi realnost doživljamo zgolj kot, saj na tem prvem nivoju, no, verbalizacijo. Torej mi se ubesedimo realnost, pa rečemo, aha, ja, zdaj pa vidim, tale me grdo gleda, to je slabo, lepo je vreme, slabo je vreme in tako naprej. Vse si govorimo. Ne? In predalčka. Do neke mere. Potem seveda počasi tudi s pomočjo meditacije in drugih tehnik pa prihajamo do nekih sporočil, za katere še sami ne vemo,
kako so prišla do nas, ne? Ali je zdaj to intuicija ali kaj drugega, mogoče je že dostop do širše zavesti, tisto pa ni več nujno ubesediti. In jaz zdaj, recimo, zadnjič me je neka urednica vprašala, sem imel intervju, tudi zelo zanimivo za sicer enega od vodilnih finančno pravniških portalov, pa zopet, torej intervju je bil posvečen knjigi Človek, pritisnjen na tipko Človek, torej v bistvu duhovnosti, in me je vprašala, kdaj bom novo knjigo napisal na to temo. In sem ji povedal, da verjetno kar nekaj časa ne. Namreč, zdaj sem pa uspel ta moj ego toliko utišati, ta razred podosebnosti, recimo tistega pisatelja, ki pravi, Marko, piši, piši, ker če boš pisal, boš bolj znan, boš slaven, boš ne vem kaj, ni več potrebe. In seveda tudi ne, ni več potrebe. Ne znam več, kaj dodatno čutim, ampak ne znam še izraziti z besedami. Torej, enostavno, pa upam, da nisem pri najbolj butastih ljudeh na tem svetu, ampak enostavno se mi zdi, da bi dodatne besede temu, o čem sem že napisal, povzročale na nek način zmedo, če drugim ne pa meni, grobo rečeno bi morda celo onasneževale ta prostor, ki je žali Bog tudi besedno precejkrat onesnažen, ne, pod pretvezo svobode govora in še česa, tako da to pa ne pomeni, da se ne pogovarjamo, lažje se pogovarjamo. Jaz mislim, da ta trenutek, recimo, midva s tem podcastom narediva več kot če ena knjiga. In spomnim se, recimo, tu bom kar povedal, na misel mi zdaj le pade ena čudovita pesem, ki jo je napisal Andrej Rozman Roza. Napisal jo je ob dnevu otroka, mislim, da ima naslov nekaj, ti moram povedati, in če se prav spomnim, gre zadnja kitica približno takole. Govori pa o pogovarjanju. Ne? Pravi, pogovarjanje je bližina in toplina, s pogovarjanjem smo družina in skupina, s pogovarjanjem se človek s človekom prepleta, s pogovarjanjem smo mreža tudi zunaj interneta. A ni super? Super, ja. S tem je povedal, wow, vse, ne? In to človek, recimo, mimo grede, ki prisega tudi na dobro voljo, ki prisega na smeh, in tudi to je nekaj, kar je po moje tak mejhin predorček do širše zavesti. Tako se povezujemo, ja. Tako, smehom, z humorjem, ja, imamo nek dostop do nečesa, kar še ne znamo opisati, ampak to je to, ne? Tisto nas, dobra volja je pravzaprav vedno v zanos spravi, ne? Ja, jaz mislim, da tukaj vse to, kar sva govorila, da to je moje osebno mnenje, imamo zahodnjaki unikaten problem zaradi načina razmišljanja. Razmišljamo na način vzrok-posledica, se pravi, nekaj je vzrok in posledica za drugo stvar, ne? In ko mi opazujemo svet, dobra metafora mi je železniška postaja, ne? Mi vidimo, da ljudje pridejo prvo, ne, če bi mi to opazovali, potem pa pride vlak. Ne. In mi bi s svojim pogledom lahko hiter zaslužili in dokazali v laboratoriju, da ljudje povzročijo prihod vlaka. Ne. V bistvu pa povzroči prihod obeh neki druzga, in to je vozni red. To je pa nekaj, kar mi ne vemo, da obstaja. Ne? In bravo, mi, super metafora. Ja, to sem slišal na nek, bom, ne spomnim se trenutno. Ne? In jaz mislim, da imamo tukaj zahodnjaki unikaten problem, in tole bodo zahodnjaki poslušali. In meni je zelo blizu, vsak tudi, ko se začne z duhovnostjo ukvarjati, ga povleče na vzhod. Ne? In način razmišljanja, ki so ga imeli in ga imajo zahodnjaki, je malo drugačen od nas. Nas. Že način govora je drugačen. Ne? In to lahko mogoče ponazorim s tem, kaj mi rečemo temu pest. Ne? Zdaj le tisti, ki poslušajo, ki samo poslušajo, držim pest gor. Ne? Ko jaz odprem roko, je pest zginila. Ne? Sprav, pest je bila in je zginila. Ne? V bistvu se pa v realnosti nekaj drugega dogaja. In zahodnjaki bi rekli temu, roka pestuje. Se pravi, uporabili glagol za nekaj, kar se dogaja. Ne? In zdaj imamo midva na mizi ta kozarec in midva bi temu rekla, to je kozarec. Bolj pravilno pa bi bilo reči, da vesolje v tem trenutku in tem prostoru tukaj kozarcuje.
Ja. Vesolje je sestavljeno na ta način, da je tole zdale kozarec. Ne? Ki je vesolje kondenziralo energijo do te mere, da se nama tu prikazuje kot nekaj tako, steklenega. Na ta način so kvarki sestavljeni. Ja, seveda, točno. Ampak ni samo to. Ja. Ja, evo, ali pa Klemen, treba je iznajdeti nov simbolični kod, nove besede. Drugačno ne bo šlo. Ali pa greva na Marko pa Klemen, ne? Ja. No, nisva Marko pa Klemen, ne? Vesolje v tem trenutku markuje. Ne? Ker mi smo tudi sestavljeni iz istega materijala kot ta kozarec, ne? Iz kvarkov, iz energije. A mi dovoljš, da je to tvoja ideja, pa te bom citiral, ali pa se mogoče prihaja zdaj že širše? To ni moja ideja, to je ideja, mislim, da tale druga je Alan Watts. Bom poskušal napisati v bodočnosti, vendar le napisati, ampak napisati v obliki kolumne. Ne? Zdaj, te kolumne se prijemljajo nekaj z novo besedeologijo. Besedeologijo, ampak to je tudi pogled, ne? Ker jaz sem zdaj ločen od vesolja, ne? Ker sem jaz Klemen. Če pa jaz gledam na način, da vesolje v tem trenutku klemuje, ne? Ne vem, ali zavest izhaja iz tega, iz te sestave atomov v tem trenutku. Ne? Tako, s tem sva začela, ne? To je predpostavka. Ja, mi ne vemo. Seveda, ne? Ja, seveda, sej, tu ne vemo, kdaj smo vendarle lahko ujeti v svoj um. Ne? Tudi, ko razmišljamo naprej o širši zavesti, pa nematerialistično, v kolikšni meri smo še vedno pod predsodki uma. Ne? Mogoče pa delček uma, recimo ena od podosebnosti, ki je poduhovljena podosebnost, ampak je še vedno ego, ne? Pravi, na vsak način je treba najdeti vrata v to širšo zavest, ti si tisti poslani, ti imaš ta privilegij, da si recimo edini pravnik, če govorim o sebi, ki si v Galilejevi komisiji in tako naprej, ne? Tega ne vemo, ampak pravim, da če se že samorefleksivno sprašujeva o tem, je to že veliko. Ker običajno, če je res pravi ego na delu, te samorefleksije ni. Ker je ego sam po sebi tako naravnal v neko samo obrambo, ne, da tega ne bo priznal. Obrambo sebe ja. In s tem ne spusti drugih stvari tako je, do ne. Nas. Ne. In zato tukaj jaz vidim, začela sva, ne vem, če bova imela to v etru, ampak začela sva tudi s psihedeliki. Ne. Jaz, moja osebna izkušnja je to, ne, ker kaj se znanstveno zgodi takrat. Ne. To je spet predpostavka, ampak ego se nahaja v nekem takem zelo malem delu možganov, ki se mu reče default mode network. Ne vem, kako se reče to po slovensko, ne? Ampak temu znanstveniki pravijo, nevroznanstveniki pravijo, da ne bi bil nek tak dirigent vseh ostalih delov možganov. Ne? Tukaj je naš tak občutek jaza. Ta pogovor, ki ga imamo samim sabo, se nahaja tam. Ne? Če ga skušamo materialistično dokazati. Tako, materialistično. Tako, zdaj ja. Samo materialistično. Ja, ja. Ne? Na tem nivoju ja. Razumevanje. Ne? Verjetno obstaja še drug nivo. Potem pa človek lahko meditira in ljudi so dali v ta CT scan. Zelo meditatorje, ki so, ne vem, ki imajo izkušnje 30-40 let meditacije v jami. Ne? In oni so opazili, da prikrvavitev v tem default mode networku je manjša pri njih kot pri navadnih ljudeh. Se pravi, ta občutek jaza je manjši. Ne? In enako se zgodi, sicer na silo pa hitreje, z psihedeliki. In zato moja izkušnja je bila taka, da zdaj trenutno verjamem, pa lahko se motim, jaz ne bi pršel čez svoj ego, če ne bi imel te močne nasilo izkušnje, takrat je bila to z gobami, psilocibe, da mi je odprla vrata, da sem lahko pokukal noter, da obstaja še neki druzga znotraj mene, razen ta glas, ki misli, da ve vse. Ne? Ja, zanimivo. Jaz sem tu, ne vem, če je ta pravi izraz skeptičen. Previden. Previden, ja, mogoče. Namreč zakaj? Ker tako kot poprečen Slovenec, da ne rečem širše, sem tudi jaz do pred nekaj leti recimo užival, sicer verjetno ne v pretiranih količinah alkohol, nikoli nisem posegal po kakšnih drugih substancah, mogoče sem nekakrat v življenju, ne mogoče, sem priznam, ne, zdaj, ne kandidiram za nobeno funkcijo, poskusil marihuano, travo, vedno znova mi je bilo slabo, pa sem ugotovil, da to ni zame. Alkoholu sem se odpovedal zaradi več razlogov, ker enostavno nisem več prenesel, da me ima karkoli preveč v oblasti, ne, tega občutka ne maram. Zato ne vem, kako bi se odločil, recimo, če bi bil pa zdaj v kakšnem ašramu
naprimer v Mehiki ali kjerkoli se to že dogaja. Sicer redno spremljam, prele, ko sem se pogovarjala, tudi ne vem, če je šlo že v eder, eden od mojih zelo priljubljenih piscev, blogov in tudi avtorjev je Jules Evans. Uh-huh. Evans se napiše, on je zaslovel, no, za eno zelo zanimivo knjigo Philosophy for Life and Other Dangerous Situations ali Circumstances. Ni bila prevedena, ampak zelo, zelo zanimivo povezuje filozofijo, pravzaprav celotno humanistiko z duhovnostjo, ampak je kar velik pristaš psihodeličnih drog. Tako da ne vem, ti mi praviš tudi, da je dobro, kdo ja, ve, kaj bo življenje preneslo. Če pa prav razumem, mora pa to vedno potekati pod nadzorom. Ja, vse to sem glih hotel zdaj reči. Vse tudi tisti, ki poslušajo, nekih tem smo že pokrili, sem imel par strokovnjakov na tem podcastu, glih o tem. Ampak tvoja primerjava, ki si je dal recimo alkohol pa marihuana, probam nekako drugače ponazoriti. Ne? To bi bilo enako, kot da recimo jaz nimam izkušnje z nobeno izmed duhovnih vej, potem pa rečem, enkrat sem bil v svojem fitnessu na jogi in mi ni bilo všeč in to ni zame. Ja, ja, razumem, ja. Zelo različne so, kako bi rekel, kategorije, ne? Tudi po uporabnosti in po škodljivosti in po tveganjih. Ne? To so, zdaj, mi imamo en izraz, ki se mu reče droge in vse tja popredalčkamo. Ne? Ampak tako, po prvi izkušnji, ki sem jo imel z gobami, ne? Močni izkušnji, vem, da, sem, da mi je prišla ta misel. Kako je možno, da taka stvar raste v zemlji, v gozdu, ki ima tako molekulo noter, ki se kot neka sestavljanka z mojim umom, možgani, sodeluje. To mi je bilo toliko fascinantno v tistem momentu, še po tistim vplivom. Pa ti ni bilo fizično slabo, recimo? Ne, ne, ne. Aha. Ker nekateri opisujejo te izkušnje zlasti z ajuvesko, ne? Ajuvaska. Ajuvaska, ja. To so različne stvari, ne? Različne molekule. Aha. DMT je v ajuvaski, zelo močna psihedelična substanca, ker se zaužije oralno. Aha, ajuvaska se pravi. Ajuvaska. Ja, oni pa ajuhaska. Oni imajo drugače, kaj je bolj špansko. Ja. Ne? Oni morajo to rastlino, ki ima DMT noter, kombinirati z eno drugo rastlino, točno, kot da zaščiti molekulo DMT-ja v našem želodcu. Ker drugače ne bi bilo učinka. DMT se lahko tudi kadi, in ni tega pač problema. Ne? In takrat, ko se oralno zaužije, je še bruhanje zraven. Pogosto del obreda. Ne? No, za vse tiste, ki naj samo poslušajo, poveva v zagovor, ne? Pravniki bi rekli temu disclaimer, da imamo na mizi samo čaj, ja. Že popito se kavo, videl, ja, videl, no, se pravi, in vodo, ne? Tako ja. Da ne bo kdo mislil, da smo tudi zdaj na nečem. Ne? Ne, ampak, ne. Ne, pravno je to še zelo neurejeno. Ne, sej, ker stvari niso škodljive, toksične za telo, imamo jih v uporabi, v primeru ajuaske so to tisočletja, ne v amazonskem pragozdu. Ne? Glede LSD-ja, gob, smrtnih žrtev ni, toksično ni za telo, začenja se, obuja se spet, obujajo se raziskave, ki bojo nekako to prenesle v terapijo, ne? V terapevtski koncept. Ja, seveda, tudi ker se same konoplje tiče, ne, oziroma kanabisa, zanimivo, v soboto sem sodeloval na enem zelo zanimivem simpoziju v Celju, ki ga je Teozofska knjižnica organizirala, no, in eden od sodelujočih je bil tudi Rok Terkaj, zelo, zelo zanimiv človek, jaz ga seveda bolj poznam kot reperja, sin ga je poslušal že leta nazaj, potem kasneje sem videl, da se ukvarja z tem, da bi konopljo legalizirali pri njem in tako naprej. No in smo se tudi o tem pogovarjali. Pa že prej sem slišal o stoterih zdravilnih učinkih, ki jih ima ta rastlina. Ne? In je samo eno teh ali pa nekaj teh učinkov je pač škodljivih. Ne? Ne vem, tisti, ki to pretirano uživajo s pomočjo kajene in tako naprej. Ne? Drugače sem pa kar prepričan, da se krivica dela in to verjetno velja še za kaj, kar nam narava ponuja. Ne? To so itak osebna mnenja. Jaz recimo ne vidim toliko velike vrednosti v konoplji za družbo, ampak to je moje osebne mnenje. Zdaj ne vem, kako je z rakavimi bolniki, kakšne so raziskave, priznam, da se nisem toliko pogledal, kakšne bi bile koristnosti, ampak za raziskovanje zavesti
Po mojih izkušnjah, jaz nisem imel, nisem videl konopljo kot zelo uporabno. Ne? In to je čisto dan v, drug, v to, drugo kategorijo. Tudi jaz se s tabo strinjam, kot rečeno sem v slabe izkušnje, tistih nekajkrat. Ne? In ni pač na mojem jedilniku. Ne? Kot seveda se mi zdi, ne, se mi zdi, sem prepričan v to, da popolnoma nobene koristi pri človekovem razvoju ne daje alkohol. In tukaj je pa recimo izrazito dvojna morala sodobne družbe, morda zlasti slovenske, ne, kjer je alkohol samo umevni del skoraj da katerega koli druženja. Ne. Celo po športu, gremo na pivo, gremo na ono, zdaj prihaja po martinovanju zopet, ne vem, praznovanje Božiča in drugih praznikov. Ne vem, celo si upam trditi, da bi verjetno velika večina podcastov potekala z kakšnim viskijem ali s čem drugim, ne? Hvala Bogu, pri nama ne. No in sem tukaj pa malo skeptičen. Zato, kot ne, rečeno, seveda, sem, po moje se to vsi strinjajo, da ni ima uporabnih. Ja, ne, ja, ampak mogoče za razkoževanje rana, ne? Ja, mislim, tako, ja. Ampak za našo družbo. Ampak zakaj pa misliš, da je tako, ne? Ker jaz imam nek tak intuicijo, imam, da je zaradi naše krščanske tradicije, ki je recimo ostale psihoaktivne substance, ki naredijo nekaj, se težko je povedati, kaj naredijo, ne, nekomu, ki ni imel izkušnje, ne, da so nekako želeli dati na stran, alkohol so pa dovolili, ne. Se pravi, v našem evropskem prostoru. Ne. Čisto možno, seveda alkohol je bil zelo pogost spremljevalec tudi zelo poduhovljenih ljudi ali pa saj navidezno poduhovljenih, torej menihov, celibaterjev in tako kot kompenzacija verjetno za marsikaj. Ker ostale kulture imajo ne, psihoaktivne ja, substance v svoji zgodovini. Nem, morda, ker je bilo to samo na voljo ali pa dovoljeno, ne, se pač v neki fazi tudi ne, ali pa malce bolj omejeno, recimo v ZDA v času prohibicije, ne, ampak znanstveno gledano, naprimer, kar se Slovenije tiče, ker je posebna Šentforjanska dolina, se je pa ukvarjal tudi že prej omenjeni Anton Trstenjak znanstveno in je gotovo, da je očitno nekaj zaradi naše genetske pogojenosti, ne, hlapčevstva, utesnjenosti med Alpe, Kotlino, mediteranski svet. Ne, Slovenci smo v bistvu neke vrste mešanica. Tudi mi smo nek napitek germanskega, sredozemskega, balkanskega tudi, ne, v dobrem in slabem. In ugotala, da seveda vse to pojasnuje tudi relativno visoko stopno alkoholiziranosti. Danes sem se spomnil, ko sem se vozil, ko sem slišal tisti podatek, da četrtina Slovencev redno zahaja v knjižnice, ne? Ampak mogoče... Imajo članarino ali zahajajo v knjižnice? Ja, da so člani, to verjetno pomeni. Ne? Ampak to je, mogoče mora dati, zdeliti pol še to številko. Ja, ampak četrtina... Torej, mogoče malo manj, ampak ja, bi jo bilo treba precizirati. Deljeno 10, verjetno. Verjetno, ja. Ker po drugi strani pa nekaj statistika kaže, da vse manj ljudi bere, ne, saj tiskane knjige. Ampak manjkrat se pa pove, da je vsaj 250 tisoč Slovencev alkoholikov in poznavalci pravijo, da je potem ta številka bistveno večja, ker alkoholizem vpliva na širšo družino, ker pomeni, da smo pri četrtini Slovencev, ki so na takšen pa drugačen način okuženi z alkoholizmom. Ne? Pa še vendarle ni družba dovolj veliki meri prižgala vse rdeče luči, kar jih obstaja in seveda delala na tem. Ne? Ja. In to je tisto, kar seveda zavira po mojem tudi. No in Trstenjak to povezuje z recimo divjanjem po cesti, že on pred leti opaža, kako se ljudje spremenimo, ko smo za volanom in seveda povezuje tudi z visoko stopno samomorilnosti v Sloveniji. To troje daje v isti koš. Človek, ki je bil tudi antropolog in znanstvenik. Ja, res je. Po drugi strani pa, recimo, če je podatek resničen, vedno manj ljudi bere, vedno več ljudi imamo z depresijo, anksioznostjo in mogoče odvisnostjo, ne? Kar je posledica prejšnjih dveh. Ne? Sam po drugi strani pa vedno več ljudi meditira, vedno več ljudi piše o tem, tako kot ti. Tako da hvala ti za to. Hvala tebi, res. Ja. Hvala, ker si, hvala za povabilo in wow, ne, mislim. Z veseljem. Meni je bilo to zelo super, ful sva se ujela. Upam, da kdaj še ponoviva. Obvezno, ker tako hitro mine, da... Je dve uri sva. Človek je kar pršine. Evo, to je tisto, Mihaj, Cikcen Mihaj, ne? Torej,
ugledni ameriški psiholog mađarskega kova, ne, ki ga je ne mogoče črkovati, ne, ampak tako me da se zgovori. Jaz seveda že pred 30 leti napisal knjigo Flow. A 30 let je že stara? 30, ampak ravno kar je bila, o, no, pred kratkim je bila prevedena. Kako je slovenski? Zanos. A, zanos, ja. Zelo lepre. Sem, ja, jaz sem to tudi, ko sem bral original pred leti, pa sem prevajal kot tok, pa seveda tisto, da not padeš, da te potegne in tako naprej. Ampak imamo pa krasen slovenski izraz zanos. Ne? Zanos, ja. In zanos je v bistvu spiritualna izkušnja, ne, do katere prideš po različnih poteh, ampak za me recimo je bilo to dopoldne v tvoji družbi zagotovo zanos, zanosna. Spiritualna duhovna izkušnja in upam, da tudi za tiste, ki naj jo bodo poslušali. Ne? Torej, hvala. Ja, mogoče lahko sam za nakonec prinesel si tri knjige, pa Galilejevo poročilo. Kjero knjigo bi svojo bi izpostavil, recimo za nekoga, ki je zdaj poslušal, se je nekako jel s tvojim načinom razmišljanja, začutil, katero knjigo bi mu priporočil ja. Najprej? Kronološko, morda kronološko. Ne rabiti kronološko. Ne, ja. Potem pa, če bi želel za nazaj raziskovati, kaj se je meni dogajalo, pa bo to tudi nase lahko porabil, kar zadnjo, ne, ta je šla pritisni na tipko človek, leta 2017. Gre sicer za zbirko mojih esejev in kolumen, ampak si upam trditi, da je vendarle organizirana tako, da ima knjiga rep in glavo. Ne. Tega ne bom več storil. Dovolj je bilo samo nizanje enih esejev, tako naprej. Tako da, kar se tiče duhovnosti, mogoče ta knjiga najbolj kaže tisto, kar lahko ta trenutek ponudim, oziroma tisti štuk, kjer sem. Ne. Sej stolpnica je bistveno višja. 12 pred 12 je knjiga, ki je bila izdana leta 14, govori na kratko povedano o tem, kako je človeštvo v etični krizi, torej v etični krizi. Ta človeška etika je bolj škodljiva kot tuberkuloza, pa razmišljam o tem, kako se rešiti te tuberkuloze človeške, ne, seveda zopet z duhovnostjo, z večjo etično moralnostjo, ampak je recimo pisana bolj že malce, upam, da ni to preveč samohvalno, če rečem, znanstveno. Ne? No, potem je pa knjiga, ki je pa res temelj v temelju, ampak mi je še vedno ljuba. Celo sem ponosen, da mi je Asja Žirovnik, takrat še ni bila Moškon, pa tudi oseba, ki mi je zelo draga in ogromno dela na tem področju, mi je napisala predgovor. Ne? To je pa knjiga Nismo rojeni le zase, beležke učenca duhovnosti. Ta je šla pa leta 2010. Mislim, da so vse knjige še dobijo in ja, me bo pa zelo, zelo zanimalo, kakšno je vaše mnenje, tako da, Klemen, verjetno lahko mirno objaviš moje kontaktne podatke, zlasti e-mail, bom. Ker najlepše je potem slišati od koga, da komentira, da te pohvali. Seveda, manj lepo je poslušati kritike, ampak kritike so pa vedno znova, so pa test za ego. Tako. Torej, lepo prosim tudi, kritizirajte me, pljuvajte me. Vse bojo v komentarjih spodaj imam ponovat, tako da, no, tako, če bom ti poslal link po mogoče treh dneh, boš lahko šel odgovarjati ali pa samo prebrati. Okay. Tole knjigo bom jaz po linku, tam, kjer jo lahko kupijo, pa enemu gledalcu jo bom podaril, tako da tiska mi, tako ka ponovat, jaz ponovat rečem, tiska mi prvi napiše, a ne. Ja, super. Pol pa mu jo pošlem na domači naslov. Jaz celo mislim, bova v to vklopila tudi založnika, jaz kar nekaj knjig. Ne, to jaz pokrijem. To jaz pokrijem tudi zaradi suporta v tem prostoru. Ne. Tako da moramo si med sabo pomagati, ja, super. Da ni vse na uslugo. Ne. Tako da hvala, Marko, še enkrat. Hvala okay. Tebi.